Živijo, kako ste? Upam, da ste v redu. Lep pozdrav vsem, ki hočete na boljše. Živijo. Pišete mi, in ena izmed pisem je bilo: "Ej, Damjana, jaz v bistvu ne vem, kaj je z mano. Kljub temu, da me moški, ki mi je všeč, ignorira in vem, da mu služim le za rezervo, jaz še vedno tečem za njim." Zakaj torej? Si vedno tako prizadevamo osvojiti srca tistih, za katere je jasno, da jim je vseeno za nas, ki nas bodisi ignorirajo in celo ne spoštujejo. Kaj to pove o celi situaciji, se sprašujete? Jaz mislim, da vsi počenjamo, a vem, ker sem bila tam, sama sem počela podobno, in sem prišla do tega zaključka. Napačna osredotočenost izhaja iz nas. Mi se osredotočamo na to, zakaj nas ta človek ne mara. Zakaj nam ne pokaže, da smo mi vredni zanj. Zakaj nas ignorira. Jaz vam bom zdaj povedala, da to nima prav nikakršne povezave z nami. Pove pa veliko o njemu. Vendar, dejstvo, da mi se toliko ukvarjamo z ljudmi, ki tega sploh niso vredni, in namenjamo tem ljudem svojo energijo, svoj čas in svojo pozornost, to je tisto, na kar se moramo mi osredotočiti in razmisliti, kaj se pravzaprav dogaja. Jaz mislim, da gre zadaj za spet za nespoštovanje samega sebe, za neprepoznavanje svoje lastne vrednosti, za nesamozavest in za nezaupanje. Poglejte, človek, ki vse to ima, ki je v ravnovesju, ki ve, kdo je in kam gre, bo pač skušal navezati stik z nekom, in ko bo dobil nazaj prvi feedback, drugi feedback, tretji, kjer tam na drugi strani ni interesa ali ga ta človek celo ignorira in ne spoštuje, se ta človek prvi, ki je samozavesten in ve, kdo je, s tem preprosto ne bo ukvarjal. Zato v bistvu predlagam, draga moja zaupnica, ki si mi pisala, sebe postavi na prvo mesto, osredotoči se nase, poglej v bistvu, kaj v resnici želiš od teh ljudi dobiti. Jaz mislim, da pač hlepimo po pozornosti, po ljubezni, ampak predvsem tam, kjer tega ni za nas. Ker, lej, nekaj ti povem, če bi ti imela na drugi strani človeka, ki sebe spoštuje in ceni, bi s tabo spregovoril odkrito. Ti bi vedela, zakaj te ignorira, vedela bi, kaj se v njem dogaja, kaj se v tem človeku dogaja. Človek, ki je na mestu, ti bo to povedal. In če bo recimo začutil, da ti želiš od njega nekaj, kar se on ne želi, ti bo povedal. Bo rekel, poglej, všeč si mi kot prijateljica, s tabo pa ne bi ničesar imel. A razumete? Pri ljudeh, ki se srečajo in ki so zreli, se takšne situacije sploh ne morejo zgoditi. Enostavno se ne. Ker pa smo vsi mal nezreli in se vsem nam vse to dogaja, dejansko se nehajmo ukvarjati z ljudmi, ki nas ignorirajo, nas ne spoštujejo, ne vidijo naše vrednosti, ne vidimo, koliko smo mi pripravljeni za njih narediti, in se raje osredotočimo na tiste ljudi, ki nam vse to dajo. A? Aha, ne? No, zdaj pa poglejte, koliko imate okoli sebe ljudi, ki vas spoštujejo, ki vas kličejo, ki vas vprašajo, kako ste, ki jih dejansko zanima. S temi ljudmi se pa ne ukvarjate toliko, ne? Ukvarjamo se pa s tistimi, ki nas ignorirajo. Smo hecni ljudje, a ne? Torej, to je treba najprej razčistiti pri sebi, si dati odgovore, zakaj to počnemo, in potem končno to nehati početi, ker nas to v bistvu nikamer ne bo pripeljal, le v to, da bomo še bolj nesamozavestni in bolj slabe volje in bolj razočarani. Zato, dragi moji, dajmo se ukvarjati s sabo, dajmo sebe navdihovati, bodimo boljši in fajn in v sebi najdemo srečo in potem to delimo še z drugimi in boste videli, ljudje, ki imajo podobno oseb, bo začeli prihajati tudi k vam. Dobro, še bo kakšen pršu, ne verjamem v to in tudi to se ne dogaja, vam povem iz prve roke, da vedno pridejo samo takšni. Pridejo tudi takšni, ki bi radi viseli na vas, ki si želijo, da ste vi njihov rešitelj. Ampak boste kmal to dojeli in verjemite, tega se ne boste šli. A ne? Ker v bistvu odnosa je, dajem, daješ, vzamem, vzameš. Recipročnost, vzajemnost. Seveda je nekdo na nekem področju boljši, pa več da, vi date manj na tem področju in tako naprej. Dejstvo pa je, da vedno, ko nekako seštejemo, odštejemo, prištevamo, seštejemo, množimo, smo tam nekje, takole. Tam nekje. Ne tako, ampak tam nekje. To je to. Imejte dober dan. Hvala, ker ste pogledali ta video. Se vidimo kmalu. Čau.